Ja. Dame in gospodje, imamo eno posebno obvestilo. Ja. Naslednja nastopajoča sedi tukaj med nami. Tako da... Draga Vanesa, izvoli. A ti, to nisem bo pa zate. A ti, oh my god! Vsak dan dobra družba, včasih zmanjka mi besed. Včasih zmanjka mi besed. Le ti, ti me vidiš v srce. Noro, toliko mi pomeni to, tako dobre volje, sem tako srečen, da... Res, tako sem si želel enkrat v življenju, na televiziji, da bi jo lahko videli, ne? In očitno zdaj bo. V meni vidiš le lepo. In ti me nasmeješ. Kome sem se zadržal, da se mi niso solze ulile. To je bilo tek težko. Tako je toplo. In zame si tu. Kakor so zvezde. Ker sem zate dovolj.